redu, ne? Šilikala bova lahko. Pa prav takole mava. Sam da nima nekje laundry, da bi si lahko šlo komerov prav to. Zdaj pa živčno jih oprav. Veš kva, čisto v redu. Velikrat se mi zdi, da bi kdo rad slišal kakšne cene, pa to lahko rečem, da karkoli sem zaenkrat gledal v Teksasu je ful cnej. Medtem ko ta Louisiana, Mississippi, vse to sva pričakovala, da bo ful pocen. Ali pa naprimer Nashville, tam sva dala za ful nagravžen motel, ki je imel lase 140 na noč, ker nisem mogel verjeti, da je res tako drago, ker sem si predstavljal, da so moteli ful cenej. Tole sva pa na Airbnb vzela za 70. Se pravi, Teksas, jug Amerike, veliko cenej. Mislim, da so kakšna skrivna vrata, kleba na odpre ključ. Niso toliko skrivna, če jih vsi vidimo. Ti vidiš, kaj boš z vrata tako, jih pa ne vidiš. Že 14 dni, kamorkoli prideva, samo kamera, dron, snemat, hoditi s tem ruzakom težkim. Sem rekel, Houston, nič, mava na off, kaj pojest. Jutr greva v Nasin muzej, pa se zapeljava noter v globino Teksasa. Would you like me to bring you a fresh cup of coffee since that's been sitting for a minute? Oh, no, I like it cold. Are you sure? Yeah. Thank you so much. Oh, you're welcome. Little fill up on the coffee? Yes, please. Zelo zaprijazni, drugače, teksači. Ale najna na ta, ker se tako prijazno je, ker maple sirup iz ušes teče. Zelo sladka, tako. We are ready to pay. Okay. Can I pay with the card? Absolutely. Cool. And do you want 2 coffees to go? Ooh, that would be phenomenal. Yeah, okay. The breakfast was really good as well. Awesome. I'm so glad y'all enjoyed. You'll have to come back and see us. Oh, for sure. Okay. Thanks. Kako je sladka? Saj veste, kako jaz ljubim svojo Tatjano. Tukaj je gospa prav ponudila opcijo, ker pač imaš zastojni refill, da nama bo še za take-away naredila. Tok je sladka. Mislim, ala vera, taki dan z veseljem, tringelt. So pa oni toliko bolj prijazni, vedno se ti tudi predstav, ko prijajo do mize, ime mi je to in bom tam, če me boš karkoli rabil, 3-4 te prije vprašati, a ti lahko še kaj prinesem, a ti to natočem. In zato je veliko bolj normalno pri njih, da jim daš napitnino. And whenever you're ready, I'll take it for you. Okay. So pa te napitnine kar dosti visoke. Sicer nekje med 18 pa 25%, kar pri nas ni glih običajno, da daš, ne vem, pri zajtrku še 5-6 evrov tringelta. Pa pri nas se ga tudi ne da dati, če plačaš s kartico. Jaz bom kar plačal s tole mojo debetno kartico Mastercard. Se pravi, to je ista kartica, ki jo uporabljam za plačevanje prek spleta ali pa za plačevanje zajtrka. Can we pay? Glavna stvar, zaradi kjer sva midva prišla v Houston, je pa za mano. Space Center od nase in iz tukaj izvira tist znan stavek Houston, we have a problem. 1970, Apollo 13, ki so šli 7. odprava na Luno in jim je zmanjkvalo kisika in so klicali v kontrolni center Houston, we have a problem. Tukaj je bilo to. In zato jim takrat tudi ni uspeli na Luno prijeti, ne? Ja. Houston, we have a problem. Ker kurjo pol dobim, kamere mi ne pustijo notnes, tako da bom vzel GoPro. Kje so zdaj kakšni astronauti? Nikle zdaj ful letijo po zraku. Pogledati gremo v nasine prostore, kjer so te NASA scientists, znanstveniki, ki razvijajo nove stvari, ki so pol uporabljene v vesolju, pa kasneje enkrat tudi v vsakodnevnem življenju. All the liquids are recycled, even urine? Yeah, so 98% of the water is reused because they don't have any source of water in space, and they have to measure the amount of water they're going to bring up, like by the ounce. So they even reuse their sweat and urine. To drink it or not? To drink it, yeah. Because they don't even shower because it wastes too much water. So they have like these wipes that they use. Noro, brez besed sem res. Ta raketa za mano, Saturn V, dolga 111 metrov, je bila ustvarjena zato, da popelje človeka do Lune, Marsa, pa še naprej v našem osončju. In pol si kot astronaut v tej mehni kapsuli na koncu s temi okenčki. Na vrh te 110-metrske rakete in čakaš, da ti zadnji razgon 1000 litrov goriva. Malo morgan, ne? Malo morgan. What's the longest period human was staying in the space? I think it was part of the Russian space program. It was either 9 months or 6 months. But when he got back, he was like really messed up, so they never did that again.
because without gravity, like the blood got really used to flowing in a different way. So when he got back to Earth, all the blood just like sank down to like the bottom. Like the blood vessels there were like destroyed because they couldn't account for that much blood, and there's no blood in his head because it wasn't used to there being gravity. And all of his bones were like, they lost all the density, his muscle lost density, so he almost died. I think he's still hospitalized to this day. Ali je bilo dobro? Vrhunsko, res. Za 30 € je kar dober, value for money. Pa kamen iz vesolja je tudi tam kar osred in ga lahko šlataš, to je tudi noro. V bistvu se še nikoli prej niso dotaknili ničesar. Kar ni iz našega planeta. Danes sem pa kar konkretno prešlatil kamen. Si ga šlatal, ne? Ja, sem, ja. Jaz mislim, da že vsi dobro vemo, koliko je ura, kaj delava. Čas za degustacije. Jaz sem vzel dill pickle. Oni ful obožujejo vložene kumarice. Samo dakle niso kumarce, ampak so kumare, ki so večje kot slovenske buče. In to dobiš na bencinski črpalki, a veš? Jaz sem pa vzel še beef jerky, ampak v taki pakungi kakšen tobak. Une fuge. Pazi, vložena kumarica iz bencinske črpalke. Ok, sem dobil tobak, ampak mesni tobak. Je kar voden, vidim, kad je popil deci vode. Ne, ampak kis na koncu presolati. Jaz imam pa tak pomarančni cupcake, ki ima von po plastiki. To ni pomarančev, lahko vidim. Orka fiks, to je pa res. Ala in vera, da pa to lahko jejo. Ej no, daj mi mer, no. She don't cry like she used to anymore. Nismo najdla nič za spati v tem mestu in smo pol kempe začeli iskati. Vsi so bili zaprti, razen ta RV. In smo se kar not zapeljala in postavila šotor. Edina, tle sva s šotorom. Ampak glej, to je zdaj ta čar road tripa, ker ne veš, kje boš spal in kaj se bo zjutraj zgodilo. Bojo šibrovko noto letela. Ali bova pa sklizen glas jutri že, tudi to je ena opcija. Kaj zdaj? Kako je bilo luštno. Dobro sem spal, fajn sem bil zavit kaj na buba in potem sem spal. To je bilo to. Sva pa spala pod milim nebom. Jaz sem videl Orion, drugega se pa ne spomnim. Gremo midva hitro, kaj si zobe umit pa dalje. Ja. Je pa mečkan drugačen kemp, kot oni na Hrvaškem, ne? Noro, res, kaj tazga pa še ne. Teli Američani protekmujejo, kdo imel več stvari s sabo, pa kdo imel več to prikolico za bivanje noter. Že tako je dolg 15 metrov. To ima bajto s sabo, pa odtok si noter, da elektriko, pa imajo s sabo kar golf avtočke, štirikolesnike. Ampak ta dimenzija, to je čisto drugo, kot pri nas. Kaj tazga pa še jaz nisem videl. Ampak ne, to ni dost. Treba si hišo pripeljati v kemp. In dobesedno hišo si pripele, na kolesih je. Se to so videli mi po avtocesti, ki se res pele dobesedno hiša po avtocesti. Dobro, jaz sem mislil, da si oni kupijo to hišo in jo imajo pač za dom, ne pa da si jo v kemp pripele. To je hiša s porčom. To me je šokiralo mene. Tjela jo zatakne in gre dambom s hišo. Ampak midva so bila pa čist pod tem nivojem, kar oni kle predstavljajo, tako da to naj je tako zviška gledali. Pa pospravlja zdaj to revšno. Dejva hitro, da naj kdo ne vidi slučajno, da so bila midva to.
Odkar sva pa šla v Teksas, sva iskala tisti kavbojski stil in sva včeraj po noč prispela v kraj Bandera in sva naj zdaj zjutraj napotili v en diner, ker naj bi imel ful staro zgodovino. Tam imajo tudi John Wayne room, ker je John Wayne kledo. John Wayne used to eat here, right? Maybe. He may have, because he's done a lot of filming like around Bandera. Je pa gospa rekla, da to ne bi bila boljša kava, kakor drugje. Da vidimo zdaj, če prekaša bar kafe. Ne, to je isto kot vse ostale kave. Ker je v fora, je rekla, da tukaj imajo pa coffee, but not flavored coffee, but coffee, real coffee, very good coffee. In to je isti coffee, kot so tudi druge v Ameriki. Te meni je všeč drugače ta kava, zato ker je lahko 5-6 litrov spiješ, ampak ni pa to kava, ona turška z ocem, ki ti daje en šamer za zajtrk. Everybody has their favorites or they're drawn to it. If you're drawn to a black hat, that's your hat. Okay, but it's not just the white or the gray, that's like the most recognizable. No, people wear these all year long. People wear them all year long. Black is very popular, like she said. That's Želim si iz Teksasa v Slovenijo prinesti kavbojski klobuk, ker sem iz Mehike sombrero, pa hočem iti na avion z njim. Meni je črn tudi bolj všeč. Ja, meni je tudi bolj šmeks. Črnega imam lahko še kdaj v Ljubljani za cente. Jaz mislim, da sva zdaj ready, da greva v tist bolj puščavnat del. Greva do Big Bend National Parka. To je najbolj tak puščavski predel Teksasa, kjer bova spet malo kampirala, ene 2-3 noči, pa nazaj v civilizacijo. Polje bombaža sva najdla in sem ga malo bral. Danes si bil že ful produktiven. Prvo ga je treba razčesati, pa ga pa takole nekako svaljkajo z nekimi napravcami in rata pol bombažna nitka. Sam nisem si predstavil, da je toliko mehek. A ni no? Ja, jaz sem pa kar mislil, da je mehek. Zanimivost je pa to, da raste bombaž, preden se ga lahko ubere 200 dni in povprečen Američan hrani v svoji garderobi okoli 7 parov džinsa. V bistvu hlače rastejo tam. Hlače rastejo, bravo. Spet imamo neke neumne ideje in sicer Anže si je zaželil eno fotko na mostu. Se ni važno. Gre po te tračnicah do unga mosta. Ne un most. Pametno. Sam paz na vlak, da bo dol skočila, če prometuje. V filmu. Dva busa, en za drugim bosta, noter je mreža kovinska, se pravi, po moje, da vozijo zapornike. No. V roke smo vzeli Google. In so ugotovila, da je tukaj Kinney County Detention, tako da bova kaj zavila, ne? You're not allowed to drive over here on the back. Gospa nama je več kot lepo razložila, da to ni dovoljen. In prišla je oborožena do zob. In zakaj? Kaj dela takle okoli zapora? Verjetno ni veliko turistov, ko si malo ogledajo v zapor iz vseh strani. Lej, videla sva. Greva zdaj naprej. Kva se je pa zdaj zgodil? Hotel sem ustaviti, da grem timelapse delati. Lej, kaj imam jajca klele, pršalt kebru. Kupila sva jajca za zajtrk in sem zabremzil, bile sva tam gor seveda na oni polički. Shit. Kaj zdaj? Koliko jih je pa, če so šli še kje v čevlje? Ja, ne vem, kje so. Leteli sem jajca kle okoli glave, pismo, kaj da sem v kurniku. Ja, še bomo pa streljali malo ta jajca. Ja, vozva se čez to puščavo, ene 2 uri, pa ne vidiš sploh bajte. Zato si pa dovoljen biti tudi bos. Fuj, čisto sem od jajca. Glej ga, še en jajc tamle vidim ga.
Shit, če se počen. Tega bomo streljali zdaj. Folk bo rekel, da se norca delava iz hrane. Ja, saj so ta že počena. To je bila nesreča, zdaj pa izkoristva nesrečo z malo zabave. Ampak se pa malkrat lahko tako brezbrižno uležeš na cesto, pa sploh ne rabiš pogledati nazaj, če kdo prihaja. Ful je lepo. Po mojem, da je to najlepši del poti. Policaji so naj ustavili. Sir, there isn't for a stop. You're speeding back there. You're going 89. This is the 75. Šel sem 89, omejitev je pa 75 mil. Ja, hotel sem ujeti to pred mrakom, da va spala in da va videla, kje spiva, ko zdaj va po noč se vozila. Prva stvar je vprašal, kaj je ta puška v zadnji. How firearm is that in back there? It's an airsoft. Airsoft. That's an airsoft? Yeah. Put it on the back of the hood just for my safety. Yeah. I'm just going to place this on the hood, okay, for my safety. Of course, of course. If you don't mind me asking, where'd you get that gun from? Walmart. Which Walmart? Where? In Washington. You got it in Washington? I've never seen an airsoft like that one. I'm going to cut you a break today, okay? You should be leaving here with a citation, but I'm going to give you a break. Thank you so much. Thank you so much. Kje pa še? Ful dobro. Ker medvedka smo videla takoj spet, ko smo prišla v park. Ko si spal? Malo dobro. Jaz pa precej slabo. Zakaj? Ne vem, zbujal sem se 62krat. Wow. Zdaj pa nov dan pred nama, še danes bova klele v Big Bendu. Tako sem si jaz predstavljal nekak Teksas. In glede na to, da bo ura že malo zakosil, bi moril za eno kavo. Imamo že vse pripravljeno, le gorilnik. Pokaž kohar. Tata zoporen, ko začne piskati. Predvsem pa imava kave sabo za ene 30 ljudi. Prave turške kave. Prave turške. Ti, a to sta pa ta mlada severja. Tako imajo lušten. Nimamo noža, ne. Mačeto so si pa kupila, ker nikoli ne veš, da ti prav pride. In evo ga, zlomka. Evo si ga. Stava se nadaljuje, unika se spomnite. Na Islandiji je rekel, da bo dal 5 živalim kapo na glavo. Zdaj už dobil osu svojim dogodivščinam naproti. Pa veš, nisi bil v nacionalnem parku, če ne greš vsaj na en hajk. Midva sva zbrala najbolj vroč dan ob 1 popoldan za hojo v klanc in sicer pogledat greva canyon. Pohodniške copate. Mašina. Težko bi rekel, kako se to zgodi. Boquilas Canyon Trail. Je pa tik v bistvu reka, ki teče čez kanjon. Se imenuje Rio Grande. In ta reka slavi po tem, da meji Mehiko z Teksasom oziroma z Združenimi državami. Kakorkoli pa pri nas. Yes. Aha, to si pa ful pameten naredil. Pokaži zdaj prstke. Jaz mislim, da rabam en robček. Noro lepo, a? Zdaj pa, če se boš ful potrudil, lahko kamen vržeš v Mehiko. Čestitam. Zadev sem Mehiko. To pa po moje tudi ni veliko Slovencev še naredili. Da bi kamen do Mehike vrgel. Noče se grem kopat. No in meni nič, tebi nič. Že se šel kopat v Mehiko. Veš, koliko je fajn voda. Grem eno žabto do Mehike odplavat. A si ti danes že bil v Mehiki? Ful ima je fajn tam v Mehiki, veš. To pa je dosežek.
ker je to najin zadnji dan v parku in ker se po noč že vračava proti Dallasu, sem rekel, dajva splezati nekam, kjer bo kakor toliko v redu razgled, pa naredva večerjo, ampak tako z juhco in z vsem. Zdaj, kar se je dal dobiti, tukaj v kampu imajo ful malo izbere, pa precej drago, ampak nekaj bova, ne? Žal pa ne smeva kurt odprtega ognja, tako da vas je sam z gorilnikom pomagala, ker drugače naj bi bil ranger za ušesa, pa že tako naj nimajo najrajkle. Kohar ven, pa gremo, ne? Kohar. Je pa res čisto hudo. Res tako 360 se okoli obrneš, že ne sam noro. Ful me spominja na kakšen Utah ali pa Arizono, ampak tukaj je dosti bolj zelen, tako posod so neki gozdički, kaktusi. Se mi zdi pa, da je še bolj odročno vse, kot tam v Utahu, kar se tiče trgovin pa tega. Ful je bolj na samem, pa res je ogromen ta park, ker se voziš ure in ure čez in pol imaš 3 bencinske v celem temu parku in se lahko fajn zahakljaš, ker se zgodaj zaprejo. Je pa ta predel, zdaj, ko sva, se začenja puščava Chihuahua, od tod izvira tisti pes, ker so baje takole se klatali. Ja, vse sem jih videl danes 21. Ne, ampak ja, ima pa ime po tej puščavi. Ampak midva unga vrhunca Teksasa sploh še nisva doživela, zato so za piko na i prišla v Fort Worth. To je mesto zraven Dallasa, v bistvu se stikata in en predel tlele se imenuje Stockyards, ki pa res Teksas poka. Tako kot so cowboyi, je to cow town in tle je kar po cestah hodijo oni longhorn, krave in tako. Pa kdo je naročil to hrane? Texas barbecue. Najbolj znana teksaška stvar, ne? Itak, jaz imam brisket, pa polh enih dodatkov. In kako se lotati zdaj tega, kaj tako ga Asterix pa Obelixa, gaj? It's really good. Are you not from here? No. Oh. We're from Europe. Oh, okay. Well, enjoy. Noro. Kako je hrustljal. So pa težki ti Američani, vsak naj ustava. Ja, skozi. Kje ste? Slovenija? O, Luka Dončić. Tako je, lej. Če imaš najboljšega basketaša na svetu. Where you guys from? Slovenija. Yeah? Cool. Y'all just here visiting for a little bit? Yeah, doing the road trip. Zdaj pa čas za Rodeo time. Tole je pa bilo, ne. Če pa zna kdo narediti vzdušje, je pa to sigurno Američan. Na začetku, ko je bila tema, so začeli peti himno, vsi so dali klobuke dol, pa so na konjih z zastavami ameriškimi. Za piko na i je pa še cela dvorana pela Born in the USA in mislim, da čim si Američan, je težko, da nisi ponosen, da si Američan, zato ker te toliko hajpajo all over, no. In oni pravijo, da rodeo velja za najbolj tipičen ameriški šport. Dobiš tak feeling, da je to nekaj dobrega. Da spadaš v to, ne? Ja, spadaš, jaz sem že skoraj zastavil iz žepa vlekel tam, pa bi hotel biti Američan. Za trenutek, pa sem se hitro na realna tla postavil, da sem še zmer vencal. Moram pa reči, da ko sem ta šport gledal po televiziji, se mi je zdel ful krut. Ampak se hitro vidi, da lepo delajo s kravami. Prav vidi se, da so vajeni tega, ker počakajo, da jih odvežejo in tako. How long are you doing this?
I've been doing it since I was 3.5 years old. 3.5. Yeah. So you're also going to be a cowboy? I'm gonna be a rodeo clown. Drop is a rodeo clown. It's a entertainer. You gotta entertain the crowd. You gotta dance, make the crowd laugh. And sometimes if you have a barrel, you'll have to get in the barrel, and you can get hurt. You're not scared of the bull? No, these bulls are dangerous, but we know how to treat them. We know how to deal with them. I kind of grew up doing it. You know, I grew up around cattle and stuff like that. Professionally, I've been fighting for 2 years, and it's my career now. It's what I do for a living. Our job and our purpose is to be out there and protect the cowboys at all costs. Okay. So when they fall off, you know, it doesn't matter. You know, they're gonna hit you either way, and you step right there in front of them and take the bullet. Dallas, najna zadnja destinacija, od kjer jutri letiva nazaj v Slovenijo. Moram pa reči, da me ni neki zelo navdušil, no tak zelo prazen mest, mogoče zato, ker sva kle v nedeljo, ampak večinoma so ljudje bolj v avtih, tako nima neki ful duše. Drugače pa s tem zaključujeva najno prvo popotovanje od 7, ko bom šel, se pravi odbita pot, ta projekt, ko bom šel čez vseh 7 kontinentov, zdaj lahko prvo kljukico damo, Severna Amerika, kontinent je odkljukan. Sicer bi mogli iti kakšen mesec nazaj v Rusijo, s transsibirsko železnico vse do Azije, ampak smo mogli zaradi korone stran vršiti karte. Kot sem pa že takrat rekel, se pa je odprla tudi spletna platforma za taka podobna potovanja Good Trips, kjer se že v naslednjih tednih planirajo prva popotovanja. Drugače pa ja, v naslednjem letu pa pol bo kar dosti takih globalnih vsebin iz vse posod, tako da gremo! Howdy!